pesmih in dobrodošli na predstavitvi dosežkov otroških in mladinskih pevskih zborov iz osnovnih šol območja občin Gungota, Pesnica in Šentilj, ki organizira Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, območna izpostava Pesnica in Zveza kulturnih društev občin Gungota, Pesnica in Šentilj. Območna revija otroških pevskih zborov bo tudi letos potekala pod imenom Da bi pesem ne zamrla. Danes se bo predstavilo 5 otroških in 3 mladinski pevski zbori iz osnovnih šol Rudolfa Maistra Šentilj s podružnico Cerša, Gungota s podružnicama Svečina in Spodnja Gungota ter Sladki vrh in otroški pevski zbor njene podružnice Zgornja Velika. Dobrodošnico izrekam ravnateljicam sodelujočih šol, osebe pozdrav pa namenjam podžupanu gospodu Vladimirju Maherju. Pozdravljeni. Organizaciji koncerta je poleg občine Šentilj na pomoč priskočila tudi osnovna šola Rudolfa Maistra Šentilj. Obema se za sodelovanje iskreno zahvaljujem. Hvala. In sedaj, po tem uradnem začetku, lahko začnemo. Na odru se mi bodo pridružili najmlajši domačini, to je otroški pevski zbor 5&5 osnovne šole Rudolfa Maistra Šentilj. Zapeli bodo pesmi Pomladna, Samosvoj in Ententenera. Za klavirjem Otmar Plavčak in letos naredi prvič zborovodkinja Jasmina Janček. Thank you.
nam bo predstavil otroški pivski zbor Snežinke osnovne šole Sladki vrh podružnične šole Velka. Zapeli bodo Kaj boš Janko delal, Zvonček in Navzgor se širi rožmarin. Pri klavirju Otmar Plavčak, zborovodkinja Cvetka Kramer. Kaj boš Janko jutri delal?
odru je že pripravljen otroški pevski zbor osnovne šole Sladki vrh. Zadonele bodo pionirska pesem, Vacki za lahko noč in Petelinček je na goboše. Flavtistka bo Monika Lampret, na triangel bo zaigral Rok Dvoršak, pri klavirju Otmar Plavčak. Zborovodkinja Inka Vrt. Thank you.
Naslednji zbor, ki se nam bo predstavil, je otroški pevski zbor osnovne šole Kungota s podružnicama Spodnja Kungota in Svečina. Slišali bomo pesmi Lastavica, Dolj v kraju in Srečanje. Pri klavirju Julija Kunova, zborovodkinja Milena Rataj. Yeah.
Rudolfa Maistra Šentilj s podružnico Ceršak. Zapeli bodo Dolje v kraju, Prijateljice lutke in Čokolada. Solistka Samanta Kelivavič, pri klavirju Otmar Plavčak, zborovodkinja Helena Juršič. Thank you.
Kot prvi izmed mladinskih zborov se bo predstavil mladinski pevski zbor osnovne šole Sladki Vrh. Dan za praznovanje na Gorenščami fletno in pojeva mladost so pesmi, ki jih bomo slišali. Pri klavirju Otmar Plavčak, zborovodkinja je Jelka Vet. Danas je dan za praznovanje, za zapojmo si, danas je dan za
Kajeva bi bila vesela od Odetnice in kantate Domino. Pri klavirju Julija Rudova, zborovokinja je Milena Ratar. Thank you.
Kot so začeli, bodo tudi zaključili domačini. Mladinski pevski zbor osnovne šole Rudolfa Maistra Šentil. Ti nam bodo zapeli pesmi Mega Song for My Heart to Sing, Sad se šetal in Simple Song of Peace, pesem o miru. Pri klavirju Otmar Plavčak, zborovodkinja Helena Juršič. Thank you.
najmlajših na letos že drugi reviji vrtčevskih pevskih zborov. Po čudovitem glasbenem potovanju čez vikend in nadaljevanju med najmlajšimi pevci mi preostane le želja, da pesem Nikdar ne bi zamrla. Otroci so nam polepšali konec popoldneva in nas napolnili z dobro voljo. Hvala vsem nastopajočim in vam, drago občinstvo, želim vam lep preostanek večera. Program sem povezovala